Sašo, mladi premalo beremo. Ja, ti veliko bereš, celo v izložbah. To je bilo pa res ne parkati ja, v konzorciji ne, v Ljubljani. To me zmerem pokličejo, ja, da tam berem. Zato, ker ogromno denarja pustim v konzorciju, namreč pa se pa spomnijo name. Ja, brati je treba. Danes se mi zdi, da mladi, da vas je dosti mladih tle, prejemate parcialna znanja. Ne? Se pravi, tisto, kar te zanima, greš poiskati na internet in boš zvedel samo tisto informacijo, ne boš pa vsega ozadja zvedel in ne boš imel celovite slike. Ne? Se pravi, če tebe, ne vem, primer, zanima, evo, ko smo leta zdaj, 2014, te zanima atentat na prestolonaslednika Franca Ferdinanda v Sarajevu junija 2014 in boš šel in boš dobil tam na Wikipediji informacijo, šel je od železniške postaje, en je bombo vrgo, se ni posrečilo, je šokej, šel pa Gavrilo Princip iz slaščičarne, je mu žemlo v roki in ga je videl in mu klih pištolo in ga ustrelo in boš zadovoljen in boš srečen, ne? Ampak to ni dovolj, ne? Se pravi, ti moraš prebrati povod, kdo je Franc Ferdinand, zakaj se je on zauzemal, zakaj ga je Gavrilo Princip ustrelil, a so bili res ti separatisti krivi za to, ali je mogoče ga pa sam dvor hotel odstraniti, ne? Ampak to pa zveš, če boš ti seveda cel research naredil in prebral neko knjigo na to temo, pač zmislil sem si zdaj to temo, ker je pač to leto zdaj, ne? Jaz sem hitro navezal, ne, prej, ker sem rekel Miro Kambič, pa se je pa iztekel, tam nekje pri Žužemberku, pa sem začel poslušati oddajo naše umetniki pred mikrofonom, je bil naš kolega Vlado Škafar, ki je tudi študiral isto kot jaz, literaturo pa filozofijo, pa pol gotovil, da to literaturo ni nič in je pač potem sodobno literaturo, ne, predvsem, in je ugotovil to, kar jaz tudi ugotavljam vaš čas in to je zelo pomembno, brat in ne preskočiti, če misliš se s filmom ukvarjati, ne preskočiti romana 19. stoletja. Namreč, to je zlata doba romana in v bistvu je imel roman takrat dosti podobno vlogo, kot jo ima danes film. Roman je bil takrat pripovedništvo tistega časa, ne. In ima v resnici, roman 19. stoletja ima to neko, bi rekel, narativno strukturo na moč podobno sodobnemu filmu. In jaz mislim, da se tam naučimo lahko, kakorkoli je film modern žanr, ampak pripovedovanja se pa naučiš največ pri romanu 19. stoletja, zaradi ker so narativne oblike sodobnega romana bistveno drugačne, bolj ekspresivne, bolj intimistične, bolj, ne, imamo roman reke, imamo no, vse sorte modernistične eksperimente, ne, ampak v filmu se pa seveda te narativne oblike slabo obnesajo, bistveno slabše ali pa so vsaj bistveno zahtevnejše in niso za vsakega avtorja. Se pravi, brat za režiser je pomembno? Absolutno, nimaš kaj snemati, če nisi bravo na dan Bovori. Ne. Mislim, ene stvari je res, to je ali pa v redu, ne, mislim, sej, ne, ampak lahko tudi brez tega kdo, ampak blazno to pomaga, če to poznaš res. Recimo, pokličal vas in vam reče, recimo, ponujemo, da snemate dokumentarc, kaj bi najprej vprašali? Kaj je tista prva stvar, pa morda, kaj ne bi šli snemati? Čisto se res ne bi lotil. Še nikoli nisem bil v tej izkušnji, zelo veliko stvari se ne bi lotil v bistvu, ker sem zelo izbirčen, ker praktično se vedno sam izbiram teme in v tem vidim en čar te Slovenije, ker v bistvu, če že govorimo, kako pač so te skromne, ti produkcijski pogoji, se bi treba zavedati, da pač delati film, tudi če so skromna sredstva, pa prihaja iz nekega javnega vira, ne, je ta vir pravzaprav zelo čist. Morate vedeti, da če pa delaš ti za neka sredstva, ki si jih dobil preko nekega producenta, ker zakaj je ameriški film danes tako kot slab pravzaprav, ne, tako stereotipen.
Zaradi tega, ker v bistvu za vso to produkcijo stojijo banke. Banke o tem odločajo. Banke ne znajo razmišljati filmsko. Ne razmišljajo producenti niti več. Ne? Producenti so transmisija in potem hodijo s temi scenariji neki na banke in tam bo so neki bančniki, ki pač vidijo, pogledajo za sebo, to bo šlo, pa to je zdaj moderno. Ampak to je tako odtujeno od slehernega avtorja, od sleherne iskrene ustvarjalne ambicije, ne? Da potem pač nastajajo taki stereotipni izdelki, ne? Spet na eni hiperproducirani ravni sicer, ampak to je to. Tako da tak način, ne, to je zelo naročeno, to me res ne mika. Tako da se mi zdi, da je brez tega, da ti, če ne delaš iz enega zelo iskrenega impulza, ne prideš daleč. Tako da v resnici jaz zelo težko posvojim neko temo, ki bi mi jo nekdo ponudil. No, to se mi skoraj ni zgodilo. No. Razen, ko sem delal reklame, takrat je bilo to drugačno. To tisto pa je bilo rečeno. Ja, jaz lahko rečem, da sem 90% stvari, kar se snemanja tiče, naredil, kar sem jih moral narediti. Ne? Zato nisem prav nič ponosen na te izdelke. Recimo, da je 10% takih stvari, za katere lahko rečem, wow, pod to se pa podpišem. Ne? Se to je kar dober odstotek. Da, je kar dobro. Ja. V glavnem, trenutno, če bi mi nekdo ponudil možnost, bi realiziral en projekt, sitcom, se pravi televizijska humoristična nanizanka, sitcom, to je ta format, ki gre v okvir 30 minut, z oglasi vred, ki se smejejo zdraven. V glavnem, napisal sem 16 epizod. Zdi se mi strašno zabavno, in zelo zanimivo in že skoraj bi prišlo do tega, da bi snemal. Ampak so ugotovili, da je znesek 10.000 evrov po epizodi pa ful previsok. In potem sem rekel, hvala lepa, s tem si jaz pa še igralcev, ki hočem imeti, ne moram privoščiti. Tako da, recimo to bi zelo rad naredil trenutno. Ja. Rok. V bistvu, podobno kot metod, no. Imam privilegij, da sem si do zdaj projekte zbiral sam, oziroma jih ni bilo tako veliko. Nisem pa nikoli delal za televizijo, te televizijske produkcije, kjer se v bistvu vrženo nek sistem obratniški. Temu sem se uspel izogniti. No. Tako da, kar sem delal, so v bistvu bile teme, ki so me zmeraj vlekle. Ja, sem recimo, da delaš za TV, tam pa imaš nek zagotovljen prihodek, ne? Se pravi, egzistenca tvoja tle ni pod vprašanjem pol, ne? Ja, čeprav jaz moram biti tudi zdaj iskren pa priznati, ne, ene stvari, ne, zdaj sem se pač spomnil, ker to je trenutno sistem, kar je, to velja za me pri filmu, ne? Ampak jaz ne živim samo od filma, ker ne bi preživel, ne? Tako da recimo trenutno absolutno pišem stvari, pišem radijske igre, ki so dobesedno po naročilu. Torej, Feri Lajnšček pa Vinko Medendorfer pa jaz pišemo serijo radijskih detektivk, ki so nekako interaktivne in tako naprej in smo se seveda skupaj usedali, dorekli karakterizacije glavnih likov in druge nujno potrebne stvari in pač trenutno končujem drugo. Skupaj moramo narediti 15. To je naročeno, prav tako naročeno, ampak moram reči, da s tem tudi nimam težav, zaradi tega, ker zelo rad se vračam k radiju kot mediju, ker se mi zdi, da se vsakič nečesa nauči in radio je super za trening pisanja, zaradi tega, ker je asketski, ker nima slike, ker imaš nenadoma eliminirano, imaš samo dialog in se mi zdi, da je ta askeza super, ker se moraš znajdati z mankom sredstev in v bistvu spet čisto uživam. No.